Beletrina v živo. Lepo pozdravljeni. Z nami je ambasadorka katalonske in slovenske književnosti Simona Škrabec. Prevajalka, po zaslugi katere lahko v slovenščini beremo vrsto vrhunskih katalonskih avtorjev od Marije Barbal do Jaume Cabreja. Ribničanka, ki se iz Barcelone, kjer živi, nenehno vrača domov. In pot vračanja, pa tudi odnos do jezika, definira njen kratkoprozni prvenec Vračam se iz gozda z obarvanimi rokami, ki ga danes predstavljamo. Simona Škrabec, dober dan. Naj vas pozdravim še po katalonsko, bon dia. 30 let že živite v Barceloni, glavnem mestu Katalonije, in pravite, da sta si slovenska in katalonska kultura podobni predvsem po sposobnosti ustrajanja in kulturni moči. Kakšnega kova je ta podobnost? Obe kulturi sta dejansko eni teh najbolj živih evropskih kultur. Taki majhni, močni pritlikavci, vredih 30 let pravzaprav zdi zelo enostavno putovati ves čas med obema resničnostima, med obema svetovoma, ker sta si po svoje zelo podobna. Prav v tem boju, za nenehnem boju, zato da ostaneš močan v tem kulturnem smislu. Katalonski jezik govori 11 milijonov ljudi in eden srednje velikih evropskih jezikov. Izdaja se pa 4-krat ali 5-krat toliko knjig letno kot v slovenščini. Slovenci smo na tem polju precej močni, drži? Ja, seveda smo, ampak tudi Katalonija, se pravi, ko govorimo o katalonskih knjigah, so samo tiste knjige, ki se izdajo v katalonščini, drugače pa Barcelona seveda središče založništva v španskem jeziku in s tem se pa verjetno vseeno ne moramo primerjati. Ne? Tako da slovenska zgodba in katalonska zgodba sta si do določene mere podobni, v nekaterih stvarih pa ne več, ne? Zaradi tega, ker to nenehno sobivanje s tako velikim in močnim jezikom, kot je španščina, je pa nekaj, česar Slovenija dejansko ne pozna več. Zdaj bova prišli še do ene razlike. Katalonski narodni značaj, pravite, označujeta dve besedi, to je sen, pridnost, marljivost, tudi preračunljivost, in rauša, pustiti domišljiji, impulzivnosti, prosto pot. Lahko razložite in ti dve besedi, ki definirata katalonski narod in to veliko razliko s Slovenci. Ja, ta dejansko svet, ki se je zgradil Katalonija iz teh zelo velikih nasproti, ne? In mislim, ta njihova ljudska krilatice, ne? Ta seni rauša, je pravzaprav ta nemogoči sklop preračunljivega človeka, ki ima hkrati domišljijo, ki jo nikogar ni mogoče zajeziti. Ne, če pomislimo sem na te velike katalonske umetnike od Gaudija, Miroja ali pa Dalija, ne, je pravzaprav ta domišljija, neobrzdana domišljija, tako je prisotna, ker nastane iz tega enostavno, da svojega sveta, kljub vsej svoji sposobnosti, preračunljivosti, načrtovanja in tako naprej, nikoli niso mogli do konca razviti in potem najde ta energija, ne samo enega individualnega človeka, ampak celega naroda, pot pač tja, kjer poti sploh več ni. Ne? Kadar človek stoji pred sagrado familijo ali pa pred tisto cerkvijo v Figueresu, ki jo je dal Dali predelati s svojimi kruhi, šklepci kruhov na strehi, pravzaprav ne veš, kaj gledaš. Ne? Se mi zdi, da je občutek tega, da je svet veliko širši, kot si lahko najbolj domišljija predstavlja. In to je pravzaprav Katalonija. Je ta pobeg v svetove, ki so popolnoma izmišljeni zaradi tega, ker se drugače ne da ničesar. In glede tega Slovenija, mislim, da pa da te poti nismo nikoli pravzaprav zares izrabljali. Ne? Da k sreči, jaz pravim, da k sreči Kataloncem nismo tako podobni v tem smislu. Zaradi tega, ker se je energija vseeno uporabila, zato da vse zadnje danes imamo svojo lastno državo. Ampak govorite o pobegu v različne svetove. Svoj vrsten pobeg v zelo različne svetove predstavlja tudi vaš kratkoprozni prvenec.
ki je izšel po dveh knjigah esejev, ampak pisali ste ga v katalonščini. Kakšna je zgodba, kako je nastajal, odkot ideja? Ja, to je v bistvu zgodba knjige, čeprav je se potem bova se mogoče tega bolj dotaknila. Zgodba knjige se je tako neki avtobiografski zapiski raztreseni malo tukaj, malo tam. To je sam izgovor tega, o čem pravzaprav knjiga govori, ki je to vprašanje, kako živeti med jeziki, bolj kot med svetovi, med različnimi jeziki. Zaradi tega je tudi to cela zgodba teh zapiskov, pravzaprav so nekateri nastali včasih v slovenščini, pa sem jih pol vključila noter v to knjigo. Knjiga pa sama po sebi je šla lansko leto tukaj v Barceloni, je bila dosti dobro sprejeta, v katalonščini seveda kot original. Tako da je uradno slovenski prevod knjigo, ki je do nas predstavlja pravzaprav avtorski prevod. Čeprav je to na nek način spet ena taka kategorija, ki ne obstaja, ne, ker avtor, ki še enkrat napiše knjigo v nekem drugem jeziku, jo pravzaprav še enkrat napišejo, ne sam prevede. Čeprav sem imela jaz tukaj disciplino zelo strogo in sem se nekako prisila, da so res isti stavki in res isti, vse pravzaprav enako, kakor v katalonščini, tako kot če bi bil prevod. Je pa res, da so potem to me prisilo v neko tako igranje tega, da se lahko stvari, ki jih nekdo pozna v obeh jezikih, tistmu, ko nič ne ve o tem in tistmu, ko vse ve o tem, na enak način predstavljanja, se pravi na sprejemljiv način, ne vem, če govorimo o Martinu Krpanu, seveda ni enako govoriti o Krpanu v slovenskem obravcu, kot pa katalonskem obravcu, ali pa ne vem, če opisujem Ribanco in rečem, da gremo na sprehod na Ugar, ne bo to isto nekomu, ko to prebere v Barceloni, kot Ribanci, ampak to je pravzaprav tisto, kar je mene zanimalo, ne, na kakšen način lahko jezik pravzaprav prodre oziroma nekaj pove, vsakem človeku. Še ena zanimiva zgodba je verjetno zadaj za prevajanjem oziroma, kot ste omenili, ponovnim pisanjem iste knjige. Prevajali ste jo v času prvega epidemijskega vala, bili ste zaprti in skratka knjiga pa govori o tej veliki prepišnosti, nenehnem potovanju, se pravi človeku, ki je razpet med različne svetove in se tudi dobro znajde v različnih kontekstih. Kako ste to doživljali? Ja, v bistvu je bila to zelo zanimiva izkušnja, dejansko zanimiva, zelo na nekem takem čisto osebnem. Na osebni ravni zaradi tega, ker sem se vrnila kakšnih 14 dni, mogoče 10 dni prej iz Mehike, še zmeri iz Čiapasa, ki je res čist na koncu, nekje zgubljen. Od enih od teh mojih potovanj, ki jih je bilo v zadnjih 10 letih res veliko, in potem kar naenkrat je prišla ta zapora, ne, niti na cesto ne več, nikamor. In v tem času je bil pač predviden že prej, da bi jaz prevedla od marca meseca to svojo knjigo. In je bilo res občutek, da si sam sebi tuj, tako neznansko velik, ne da bi bila jaz drugačna, ampak popolnoma cel svet se je sesul, ne, nikoli več ga ne bo. Tako da se mi zdi mogoče najbolj zanimivo pri tej knjigi, da je, glede na to, da jaz do nas predstavljamo, ne, je že pravzaprav dokument neke zgodovine sveta, ki ga ni več. Ker s to brezbrižnostjo, s to lahkotnostjo, s katero smo hodili iz ene dežele v drugo, jo verjetno ne bo kmalu spet tako, ne. Tudi to je treba pomisliti, da nekako jaz pišem to knjigo pravzaprav kot pred svoji lastni mladosti, ker vseeno je treba pomisliti na to, da sem jaz odrasla v času, ko je bila še železna zavesa, ko še nismo imeli evrov, da bi šli lahko na kavo v Trst, ne. In da je bil tudi moje to prvo prehajanje v Barcelono še zmeri zelo povezano z vsemi temi zaprekami, ki si jih danes mladi ljudje pravzaprav po Evropi ne morejo več predstavljati, ne. Se pravi, jaz sem se zaljubila v svojega moža pred Erasmusom, tako da smo ena generacija pred tem, kot pravzaprav tega še nihče ni počel, ne. Tako da je ta svoboda, s katero piše, mogoče tudi na nek način en odnos do ono veselje na tem, da se je svet spremenil. Zdaj se je pa spet spremenil. Se pravi, gre za prozne miniature, prozne krokije, prozne impresije, bi lahko rekli, za neke skice, ki jih določata dogodek in razpoloženje. Kako pomembna se vam zdita v prozi refleksivnost in liričnost, ki v vaših črticah precej prevladujeta?
Ja, ta lirična sicer je, verjetno sem tak človek, ampak ni na nek način bila iskana. Jaz sem se tukaj pri tem žanru ali pa pri teh nenavadni uporabi, recimo temu, kratke proze, zgledovala, pravzaprav hotela sem narediti neko povezavo med katalonsko in slovensko književnostjo, zaradi tega, ker v slovenščini imamo Cankarja, na primer, pa njegove črtice, pravzaprav nima v slovenščini nihče nima problema, da bi rekel, kakšne vrste zgodbe so to so črtice, vemo, to obstaja, je pač zvrst, ki obstaja. In na nek način, recimo, prav te črtice Cankarjeve z Dunaja se mi en zdijo kot nek nov ali pa nek začetek, zaradi tega, ker je njegova izkušnja je bila zelo podobna temu, ne, da iz neke majhne deželice prideš v veliki svet, v neko metropolo in je treba začeti tam živeti. Tako da tu obstaja, medtem ko v katalonščini tega ni. Ne. Tako da zame je bil ta je cela revolucija, pravzaprav žanrska v katalonski književnosti, glede na to, da obstajajo neke zgodbe, ki so to kratke, ker tega dejansko ni nihče prej pisal ali pa razvil. Po drugi strani imajo pa Katalonci izjemno razvito to pisanje iz prve osebe, ne dnevnikov, ampak res to, kar danes imenujemo avtofikcija, ki postaja tudi recimo v neki svetovni književnosti, če dalje bolj opazno, kar se mi pa zdi, da v slovenščini ni. Se pravi, da je zelo malo avtorjev, ki bi rekel jaz in bi pol iz tega razbil ne neko osebno pričevanje, dokumentarno, ampak neko zgodbo, ki nas odnese v ta svet literature, fikcije. Ne? Tako da je pravzaprav to ena mešanica teh dveh vplivov, slovenskih črtic in pa katalonskega tega iskanja samega sebe, zaradi tega, ker katalonci so kot narod veliko bolj nestabilen ali pa ogrožen celo in zaradi tega tisto, kar bi recimo roman naredil za narod, ki ima cele strukture in inštitucije v katalonski književnosti, naredi jaz, ne? Se pravi pisatelj, ki piše o samem sebi. V zadnji črtici pišete: "Streslo me, s kakšno lahkoto si prilastimo pokrajine in jih napolnimo z našimi izkušnjami." To bi bilo lahko mogoče celo geslo vašega proznega prvenca. Ja, pa, ampak ne samo v tem smislu dobesednem, ne, da gremo nekam na obisk, kamorkoli in se nam kar naenkrat zdi, da smo prišli domov, ne, da je tako kot doma, ampak se mi zdi, da je to tudi dejansko odnos, ki ga imamo bralci do knjig, do junakov v knjigah, do vsega, kar vidimo, do filmov. In je pravzaprav en tak odnos, ki je napačen ali pa površen, zaradi tega, ker zelo prehiter sklenemo, da je to natančno tisto, kar sem sam doživel. Ne? To je tisto, kar jaz vem. In tega se sploh prevajalci zelo hitro naučimo, da ni nobena ta enačaj takoj vreden, takoj dober, ampak da moraš veliko poglabljati in da pravzaprav tisto, kar odkrivaš med kulturami, ni tisto, kar bi bilo podobno, ampak vse razlike. Ker tisto, kar je važno pri spoznavanju drugih, ni tisto, v čemer so nam podobni, ampak tisto, v čemer so nam različni, zaradi tega, ker prek teh razlik lahko človek potem samega sebe zgradi in napolni z drugimi vsebinami, ki prej niso bile tukaj. Tako da se meni pri branju zdi ravno obratno. Me z neke identifikacije s tem, kar beremo, bi mogli pravzaprav odkriti, kje je tista razlika, ki nas ločuje od teh svetov. Tako da to je ta moj precej ironičen odnos do vsega, kar opazujemo. Kakšen odnos imate pa do basenskih zaključkov? Namreč v določenih črticah lahko bralec opazi celo ta basenski moment, recimo v črtici "Vrnem se v mesto", pravite: "Zdaj vem, morda je to edina lekcija, ki sem jo res osvojila, da so skoki v prazno vedno nagrajeni." Skratka, kakšen odnos imate do teh basenskih zaključkov? Ja, mislim, vas je ta oblika spomnila na basni. Tukaj v Kataloniji so mogoče me malo bolj natančno prebrali. Velike basni so pravzaprav ti japonski haikuji, vašo, ki je tudi ena od inspiracij mogoče te knjige. No, to opazovanje zelo vzhodnjaško sveta z neke določene distance, zato da potem ga lahko spremeniš v neko zgodbo ali pa v neko podobo, ki lahko potem prestane tudi čas. Se pravi, da je ta osebna izkušnja se spremeni v nekaj, kar lahko prenese ta potek časa, se pravi, da le ostane za dlje.
ne bom rekla za vedno, ampak za dlje. Tako zaradi tega so ti ta zadnja zgodbica ali pa zadnja linija je v bistvu v tem liričnem smislu, recimo, ne, kot nek zaključek vsega tega, kar je bilo povedano. No, en tak preobrat je pa ja, povezan z Bosnijo tudi, seveda. Čeprav ne bi hotela, da se to bere kot neka morala. Založniki so zapisali, da se v tem intimnem in osebnem delu črtice nizajo brez pravega reda, kot utrinki ujeti med potovanji in vsakdanjimi opravki. Omenjali ste neko avtofikcijsko noto in zdi se, da tako tudi živite. No, zgodbe so dejansko zelo razmetane, ne? Se pravi, nekatere bralce je tukaj v Kataloniji to zelo motilo, da ni mogoče zgraditi osebe iz teh zgodb. To je seveda zelo načrtno, ne? Ker sem hotela pretrgati prav to identifikacijo med bralcem in avtorjem, se pravi, Simone v tej zgodbi ni. Zaradi tega je pa pač ta avtobiografska zgodba nota tako močna, ker z nečem je bilo treba zgodbe med sabo povezati, ker drugače bi bilo to preveč naključno vse skupaj, ne? In ta jaz je zaradi tega tako prisoten, pravzaprav, da lahko poveže vse te zgodbe. Drugače pa arhitektura knjige precej stroga. Zgodbice, črtice, natančno 100, ne? In so razdeljene potem v 4 poglavja. Tako da ravno tisto, kar je nepovezano na eni strani, oziroma se zdi naključno, je potem zgrajeno v eno obliko, ki jo lahko prijetno opazi sam bolj izšolan bralec ali pa vajen teh struktur, zaradi tega, ker sem hotela nekako urediti, pokazati, kako deluje pravzaprav naše življenje. Ne. Po eni strani smo popolnoma prepuščeni temu naključju, nihče ne more ničesar načrtovati, kam bo prišel, kaj bo naredil, po drugi strani se pa ves čas ukvarjamo s tem, da bi življenje na nek način prebrali, uredili in ga spravili v neko No, gre smiselno za skupaj. 100 črtic. Koliko časa so nastajale? Ni bilo to načrtno delo, recimo tako, da bi rekla, zdaj se bomo posedali, pa bomo iz tega naredili knjigo. Mislim, to so zapiski, ki so nastajali mogoče enih 10 let. Verjetno, v bistvu, prva zgodba knjigo nekoliko datira, ne, ker se začne s tem, da je gledan svetovno prvenstvo, dvoransko prvenstvo v atletiki v Budimpešti, se pravi, če greste na Google, pravzaprav lahko odkrijete dan, ko je bil ta prenos, a ne? Tako da na nek način vseeno sem hotela postaviti te zgodbe v nek določen čas, zaradi tega, ker kadar pišemo iz te avtobiografske izkušnje, se mi zdi, da je dejansko, ko vidiš knjigo natisnjeno, si pravzaprav tebe ni več noter, ne? Si tako kot kača, ki se je prelevila, ostane samo tisto voj, ne, človeka pa ni več noter, zaradi tega, ker se ves čas premikamo naprej. No? In na ta način se mi zdi zelo važno, da so te zgodbe nekako datirane tam od 2006 pa do 16, recimo tako nekih 10 let tega novega potovanja, ki mislim, da ni bil značilen samo zame, ampak iz te perspektive, ki jo danes imamo tudi za cel svet, ne, na nek način je to prečevanje enega časa. Za sodobnega človeka. Slovenski bralec večkrat opazi neke reminiscence na Ribnico, odkoder prihajate. V nekem intervjuju ste dejali, da se ne morete čisto izseliti, da nenehno prihajate nazaj v Ribnico. Pa me zanima, če imate ključe domače hiše še vedno vsak dan v žepu, tudi v Barceloni. Ne več. Ampak v knjigi tako piše, da jih imam, ker je pač lepo. Se pravi, to je cela knjiga je tudi po drugi strani tudi ukvarjanje s tem izseljenstvom, recimo temu, ne, ali pa temu izgubi ene trdnosti v svetu doma. Zaradi tega tudi tradicija sploh slovenske literature je v tem smislu zelo nostalgična ali pa solzava celo včasih, ne, pač. Medtem ko mene je zelo zanimalo, da bi naredila knjigo, ki bi imela do tega preseljevanja in odnos do naših ljudi, ki smo vajeni tega, da govorimo različne jezike, živimo v različnih svetovih, pa predvsem ironičen ali pa na trenutke mogoče celo posmehljiv odnos do samega sebe. Se pravi, da namesto da bi dovolil, da se v tebi razvije neka bolečina izgube, se jaz trudim, da bi imela do sebe tak
odnos, kot kar glej. Pač te je doletela taka usoda, s tem je treba živeti in kaj lahko iz tega vam potegneš, na kakšen način pravzaprav se lahko spremeniš v nekoga, ki ima mogoče eno boljšo sposobnost prilagajanja ali pa več občutljivosti za določeno vprašanje. Se pravi, ste v Kataloniji pometli s to melanholično, žalostno slovansko dušo? Ja, to so me v Barceloni počasi odvadili tega. So vas naučili. Katalonske pisatelje smo Slovenci začeli brati prav z vašo pomočjo, v glavnem so to avtorji 20. stoletja, njihova dela pa zelo korespondirajo s slovenskim bralcem. Kaj bi rekli vi kot človek dveh kultur, ki dejansko živite dve kulturi hkrati, kaj je vzrok? Ja, je ta majhnost, se pravi ta stisnjenost v nek preozek okvir, tu sigurno pomaga tudi zgodovina. Jaz sem prevajala v glavnem avtorje 20. stoletja, seveda tudi po lastnem izboru, se pravi je vseeno vplivalo na to, da sem se nekako že od začetka odločila za knjige, ki se mi je zdelo, da pripovedujejo nečem, kar bi Slovencem lahko tudi veliko pomenilo. Pa pol ta, vsa ta zgodba z diktaturo v Španiji ali pa pri nas pač, cela vojna, ne. Imajo neke vzporednice, ki so zelo označile, zaznamovale obe družbi, tako da se mi zdi, da tukaj je pač neka podobnost. Glede tega, ja. So pa druge stvari, kot sva prej se pogovarjali, ne, o knjigi moji, ki so pa pravzaprav popolnoma različne, ne, ker Katalonci imajo to izkušnjo velemesta, so zadnje celo Slovenijo, tam v Barcelono ne bi napolnili niti polovice, ne. In tudi nasploh je tudi kultura, ki je veliko bolj urbana kot slovenska in zaradi tega se mi je zdelo tudi zanimivo nekako na nek način z istimi očmi, s podobnimi očmi gledati neko čisto drugačno resničnost. Prevedli ste denimo Marijo Barbal, njen prvenec Kamen v mlinu je monološka pripoved ženske kot glas nekoga, ki ne šteje. Gre za eno ključnih del povojne katalonske književnosti. V čem je poseben? Ja, recimo, to je en zelo dober primer, ta Kamen v mlinu, Marije Barbal, ki je za katalonsko književnost popolnoma posebna knjiga, zaradi tega, ker govori o planinskem svetu, ne samo ruralnem, ampak prav o Pirinejih, se pravi o teh majhnih kmetijah v visokogorju in kako je njih vojna, državljanska vojna prizadela, pa o ženskah, kar tudi je zelo redko. Medtem ko če to prevedemo v slovenščino, to sem jaz prevedla v slovenščino, pravzaprav padeš noter v eno celo tradicijo, ki je izjemno razvejana, ne, ker v Sloveniji od samotne ženske, ki se borijo za preživetje na gorskih kmetijah proti nekim ideološkemu nasilju in tako naprej, bi lahko naštevali jih na kar precej dolgo kot junakinje ali pa tako. In je bila pravzaprav pri prevodu tukaj recimo zelo velik problem, da ne bi padla v klišeje, ki obstajajo že pri nas, ampak da bi pokazala, kako je pravzaprav ta zgodba, ki jo mi poznamo, ki jo zelo dobro poznamo, lahko doživeta in povedana na en čisto drugačen način, ne. In potem ta sploh glede te preselitve v velemesto, ne. Česar, kar se pri nas verjetno ni toliko dogajalo, ne, ker pravzaprav velemesta ni, ne. Tudi Ljubljana še ni Za velemesto. nas skoraj je, sploh v teh epidemijskih časih. Marijo Barbal omenjam zato, tudi zato, pred leti je namreč obiskala Slovenijo in je za nacionalno televizijo dejala, da je frankistična diktatura zelo pomembna kot ustvarjalen impulz, ker da se je močno dotaknila življenja pisateljev, tako tistih, ki so živeli znotraj države, kot onih zunaj in prav tako novih generacij. Kako so njeni odmevi še vidni v zelo sodobni katalonski literaturi? Je, ne, seveda frankizem ostaja v Španiji še zmeraj prisoten, niti ne na prikrit način, ampak čedalje bolj odkrit, ne, ker vsa ta zaostrovanja politična, ki jih, v katerih doživljamo, imajo še zmeraj en ta to ozadje te frankističnega ali pa diktatorialnega, avtoritetnega obvladanja celega družbenega življenja, tako da pravzaprav je to še zmeraj zelo prisotno, tudi zaradi tega, ker tranzicija, se pravi ta 70-ta, 80-ta leta, o katerih bi se moglo začeti govoriti o zločinih, o nepravičnostih, o vsem tem, so pravzaprav vse to pokopala, se pravi, je še zmeraj ena potreba po tem, da se pravzaprav zgodovina napiše na novo, da se napiše tudi iz tega položaja žrtev ali pa
tisti, ki so bili prizadeti, no in katalonski književnosti ali pa katalonski družbi nasploh, je to raziskovanje te polpretekle zgodovine še zmeraj taka zelo pereča in boleča tema. Kaj se vam zdi še posebej vredno, recimo, v teh časih prevajati, se pravi, katere romane, katere avtorje katalonske, ki jih morda Slovenci še ne poznamo, oziroma dela, ki jih še ne poznamo? Tega je zelo veliko. Mislim, da se mi zdi, kadar prevajaš tako med temi malimi perifernimi književnostmi, pravzaprav ne moraš računati na to, da boš z enim samim človeškem življenju, pa sam, recimo, ali pa skoraj sam, prinesel celoten literarni sistem iz enega konca na drugega. Tako da se mi zdi, da so te, vse v mojem primeru je bilo zmeraj, da so te odločitve zelo povezane z nekim trenutkom, s tem, kar se pravzaprav takrat dogaja, tudi mogoče neka vzporednica med našimi avtorji in njihovim. Recimo en tak zelo lepo srečanje je bilo med Dragom Jančarjem in Žalmejem Kabrejem, ne, ki sta ista generacija. In se mi zdi, da so te stvari, ki jih nekako iščeš, zelo zavestno, vsaj v mojem primeru, no, neke take povezave, ki so trdne, prek katerih se pravzaprav lahko ti svetovi povežejo in se potem upaš, da bo nekdo prevzel to vlogo in to pot nadaljeval, ne. Ampak da bi pa razmišljal na tak način, kaj nam še manjka, kaj moramo še uvoziti, recimo od tam, je pa preveč, Zelo zato veliko. ker je Ja. tega pač Bom pa drugače ogromno. vprašala, kaj pa zdaj prevajate? Imate kaj v delu? Kaj prevajate v teh dneh? Zdaj je v trenutno prav čisto nič. Je pa išel, ravno kar je išla knjiga Grenada v pristanu, ki je antologija zgodb, novel Borisa Pahorja v katalonščini. Ravno kar ta teden pravzaprav pride v knjigarne, pa čakam, da izide Kiševa Enciklopedija mrtvih tudi v katalonščini, ker tudi to nisva omenila, ampak recimo se tudi trudim, da tu in tam Da prevedem tudi ste kakšne stvari iz. posrednica med obema kulturama, oboje stransko. Morda še zadnje, ali načrtujete kot naslednji prozni, ustvarjalni, avtorski korak veliko romaneskno delo kot nek Se vrh? bojim, da roman ne bo nikoli bil moja najljubša zvrst, ravno zaradi tega, ker se mi zdi, da roman lahko pišejo samo tisti ljudje, ki zares verjamejo v to, da nekam spadajo, da morajo nekaj velikega povedati, nekaj epskega. Če bo roman, bo verjetno nekaj zelo podobnega tem črticam. Modern roman, če drugega ne tako tradicionalen. Bomo videli, ne vem. Jaz se pač ukvarjam z zelo različnimi stvarmi naenkrat, tako da se zgodijo, tudi ti ustvarjalni projekti se pravzaprav zgodijo, se mi bolj zgodijo, kot pa da bi jih lahko zares načrtovali. Simona Škrabec, hvala za te besede, za čas, ki ste si ga vzeli za predstavitev vaše knjige. Najlepša hvala tudi vam. Lep pozdrav. Beletrina v živo.